Slava jim. Ti ljudje, ki so dali največ, kar ima človek za domovino Slovenijo, si ne zaslužijo samo, da jih počastimo z minuto molka. Ne, zaslužijo si veliko več. Morebiti si zaslužijo celo pesem. In imamo jo to pesem. Napisal jo naš član, brigadni general Slovenske vojske Anton Krkovič, in jo poimenoval Mati domovina. Zapel pa je bo verjetno najboljši moški pevski sestav v naši državi, slovenski oktet. Fantje, Oh,
Večer, kakor hočete. 20 let. Ob tej 20-letnici suverenosti slovenske države si lahko čestitamo. Ne samo za suvereno državo, tudi za zmago v obrambni vojni. In se zahvalimo vsem obrambnim strukturam, tako političnim, organizacijskim, vojakom, policistom, ki so v tej vojni sodelovali. In seveda, kot smo se že spomnili, slava tistim, ki so žrtvovali življenje za svobodo domovine. Mislim, da je prav, da napravimo kratek sprehod skozi zgodovino prizadevan, da slovenski narod dobi svojo samostojno suvereno državo. Pa ne bom govoril o tisočletnih sanjah, lahko začnemo z bližjim datumom, recimo s projektom Zedinjene Slovenije leta 1848, ko je tudi rojstni dan slovenske belo, modro, rdeče trivarnice kot narodne zastave. Z današnjega zornega kota gledano bi mogoče lahko celo dejal,
da bi, če bi bil tisti projekt uresničen, bi bil to brško ne najboljša opcija za slovenski narod do vseh političnih zamisli poznaje. Ampak ta projekt ni bil uresničen po krivdi nemškega napuha in cesarske kratkovidnosti. Potem med obema vojnama seveda ni bilo ali pa je komaj kdo med Slovenci razmišljal o samostojni slovenski državi. Več teh razmišljanj je bilo pozneje po katastrofi, ki nas je zajela po tistem nesmiselnem generalskem puču 27. marca 1941. Tistim pa, ki danes trdijo, da bi brez NOB ne bilo samostojne slovenske države, je pa treba povedati tole. Še leta 1947 je prvi mož slovenskega NOB-ja, Edvard Krdil, zagotavljal Rusom, da nas lahko štejejo za eno od sovjetskih republik. Torej nekaj povsem drugega kot samostojna država. In celo, da našo partijo lahko štejejo za del sovjetske vsezvezne komunistične partije bolševikov. In samo dejstvu, da je Stalin jugoslovanskega diktatorja Broza izobčil iz vse bolševiške nomenklature, se lahko zahvalimo, da je čez kakšnih 10 let totalitarni sistem v Sloveniji ali pa v Jugoslaviji bil milejši kot v ostalih državah pod srpom in kladivom. Ob tem lahko ugotovimo celo to, da je bil totalitarizem v vsej Jugoslaviji, ravno v Sloveniji, najostrejši, če odmislimo tista zadnja leta pred spremembo režima. V politični emigraciji, v slovenski politični emigraciji sta obstajale dve struji. Ena projugoslovanska, druga se je združevala v slovenskem državnem gibanju, ki je izdalo časopis Slovenska država. Vse skupaj ni imelo na dogajanje pri nas doma kakšnega posebnega vpliva, če odmislimo nekaj malega pri tihotapljene literature, kot je bil recimo Žebotova Nemenljiva Slovenija ali pa Slovenija včeraj, danes in jutri. Ampak to gibanje se je za slovensko državo se je pričelo doma spontano, v ljudstvu samem. Mogoče se spomnite, koliko smo včasih razmišljali o tem, da bi Slovenija lahko postala druga Švica. To gibanje je nastalo zaradi tega, ker je narod pogrešal svobodo, demokracijo in pa zaradi gospodarske neuspešnosti socialističnega eksperimenta. To gibanje je nastalo, kot sem dejal, popolnoma spontano. Spomnite se tistega, ko bom velik, bom carinik na Kolpi. Prišlo je leto 87, 57. številko Nove revije. Ta 57. številka svojimi prispevki za slovenski nacionalni program je bila kot nek nov slovenski politični evangelij. Kot neka svetla luč na koncu temnega, zelo temnega predora. Res se je šele svetlikalo, ampak se je kazala luč. Čez leto se je zgodil
kmečki punt 12. maja 88 v Unionu. Kmečki punt za staro pravdo, za svobodo, za demokracijo. Korak čez Rubikon je bil to. Nihče drug v vsej vzhodni polovici Evrope se ni tega privoščil kot to pri nas in polska solidarnost. In tako je šlo naprej in Majniška deklaracija in volitve spomladi 90, prva demokratična vlada, plebiscit in skoraj da absolutna odločitev slovenskega naroda za samostojno slovensko državo. Prišel je 25. junij in 26. junij z veliko proslavo na Trgu Republike, ko je na jamboru pred državnim zborom zastava, ki je prej visela tam s simbolom socialistične države, šla v zgodovino. In na visokem jamboru na trgu zaplapolala nova državna zastava suverene slovenske države. Takrat smo slišali tiste besede. Danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan. Ali se je komu mogoče zdelo, da so res samo sanje? Mi, ki smo bili pri tem zraven, smo verjeli, da je to dejanje, da niso sanje, da gre za res, da se je slovenski narod odločil za svojo državo in jo bo uresničil in če bo treba tudi obranil. In obranil jo je. Tisti, ki smo se takrat šli politiko, se spominjamo, kako nas je veleposlanik Združenih držav Amerike prepričeval teden pred tem, naj tega koraka ne storimo, da nas Združene države Amerike ne bodo nikoli priznale. Priznale so nas, ker so bile postavljene pred dejstvo, da slovenski narod hoče svojo državo in če je treba, jo brani tudi z orožjem. To so spoznale tudi svetovne sile. Dospelo je priznanje evropske skupnosti nekoliko pozneje tudi tistih, ki so zagotavljali, da nas priznali, ne bodo nikoli. Zato smo lahko ponosni na to, da smo bili pri teh dejanjih zraven, ponosni na to, da smo uspeli, ponosni na svojo državo. Kljub temu, da nismo zadovoljni z vsem, kar imamo. Zato dostikrat postavljam vprašanje, ali je slovenska država, Slovenija, leta 2011, tista Slovenija, ki smo za njo glasovali 23. decembra 1990. V večini primerov slišim odgovor ne. Ampak ta država je naša in sami smo odgovorni za njo. Sicer pa Bog našo nam deželo, Bog živi ves slovenski svet.
Dobro si začel, kaj pravite? Zdaj pa dovolite, da veseli povabim gospoda Lojzeta Peterleka. Spoštovano predsedstvo, dragi prijatelji, dragi soborci, gospe in gospodje, izredno dobro se je začelo. Začelo se je s pesmijo. Tako smo takrat začenili zdravico od kraja do kraja, od vasi do vasi. Dvigali smo pogum in doživeli potrditev za tiste sanje, ki jih je naš narod sanjal najdlje in najmočneje. Dobili smo potrditev za projekt, ki nima primera v naši zgodovini. Vesel sem, da smo doživeli ta milostni trenutek, ta nasmeh zgodovine skupaj, da lahko danes praznujemo 20-letnico največjega narodno-političnega dosežka našega naroda. To je bil v naši zgodovini najbolj etično čist, politično čist projekt. Storili smo ga za vse nas, ne za neko opcijo, ne za neko barvo, ne za nek oži interes, za vse nas. V tem je bistvo osamosvojitve, v tem je vrednostna podlaga. Nismo tega storili zato, da bi premagali koga drugega kot tistega, ki nas je napadl. Od takrat naprej živimo v nedeljeni svobodi. Po letu 45 je veljala svoboda samo za nekatere. In danes sem slišal na spletni klepetalnici, zelo dobil sem vprašanje, da ne rečem trditev, v času Jugoslavije je bilo boljše. No, jaz sem potem odgovoril, le zakaj ni trajalo še, kar naprej, če je bilo tako dobro. In sem se spomnil in tudi povedal, da Jugoslavije niso dokončali demokrati, ker te prilike tudi imeli niso. Z Jugoslavijo so upravili komunisti. Oni se niso mogli zmeniti kako naprej. In so, mislim, vedeli, da je bila mrtva, predno je Tito umrl. In spominjam se, da smo stali tisti dan na Trgu Republike precej sami. Ni bilo tujih državnih delegacij, bilo je nekaj prijateljev iz sosednjih pokrajin. Bila sta poslanca Lamassoure in Le Quillet iz francoskega parlamenta, ki sta prinesla prvi dve evropski zastavi. Ves svet je čakal, kaj se bo zgodilo. In zgodilo se najhujše vojna v srcu Evrope. Gospe in gospodje, jaz sem vesel, da smo to preizkušnjo zdržali. Vesel sem, da sem delal z ekipo, ki je pripravila vse, kar je bilo potrebno. Vojna za Slovenijo se ni začela 25. ali 26. junija. Začela se je 16. maja 1990, ko je Jugoslovanska armada začela pobirati orožje slovenski teritorijalni obrambi. To so bili enkratni časi in videli smo, da naprej nas lahko popelje samo dejanje. Sanj projektov je bilo konec, tukaj je bilo sedaj dejanje, ki ga mora svet vzeti na znanje in premisliti svoje nekdanje pozicije. Iz tega smo dobili priznanje. Priznanja ne bi dobili, če ne bi prelomili z nedemokratičnim redom. Če bi bilo to naše dejanje izraz kontinuitete, mi ne bi doživeli mednarodnega priznanja. Gospe in gospodje, danes poslušamo propagando, da je za to, kar imamo, kriva osamosvojitev. Mislim, da smo tukaj zbrani taki, ki jih ni treba prepričevati, da temu ravno ni tako. Govori se tudi, da smo vsi enaki. Če bi bili vsi enaki, leta 90 ne bi postavili te države. Postavili smo jo, ker smo bili nekateri drugačni. In možno je bilo izpeljati to dejanje, ker smo dosegli takrat politično večino, ker so nas podprle Slovenke in Slovenci, ker smo doživeli zaupanje. Tudi to in predvsem to je krepilo naš pogum in našo zavezo. Jaz bi se rad zahvalil vsem slovenskim volivkam in volivcem za tisto korajžo, za tisti glas.
za plebiscitni glas, za podporo v času vojne, ki nas je poenotila. Rad bi se zahvalil vsem borcem, poslankam in poslancem, članom vlade, ki je bila najbolj enoten del takratne oblasti, za projektno obnašanje, za zavezanost, za korajžo. In ko me je, bom končal spet z novinarskim vprašanjem, me je vprašala ena novinarka, če je po 20 letih spet nastopil čas za sanje. Gospe in gospodje, ni časa za stanje, zbuditi se je treba. Čestitka ob 20 letih. S pesmijo, praznični dnevi so, nadaljujemo s pesmijo, oktet Sotoče. Gospodje, kvorum minut namenjen meni je bil zrabljen skozi slovenski uhtet, tako da to je dodatek, kar si bom zdaj vzel. Namreč moja pesem traja 4 minute in 20 sekund. Jaz nameravam danes na široko razpravljati o obrambnem vidiku slovenske osamosvojitve, ker to bi terjalo bistveno več, kot tam je resnično objektivno na voljo. Želel bi pa povzeti svoje občutke v 20-letnici, ki me prevevajo. Mešani so. Nekako v dve skupini bi jih lahko razvrstil. Zagotovo me preveva v tem občutek ponosa in zmagoslavja. Na ustvarjanje temeljne vrednote, temeljne atribute državnosti, petosti Slovenije v mednarodne duhove in vse pozitivno, kar je bilo v tej državi doseženo zadnjih 20 let. Seveda pa nič manj izrazito me ne obremenjuje drugi del. To je nek občutek razočaranja, neki
nek občutek poraza. V katerem smislu? Namreč veliko tega je, če mor nismo znali pravočasno ali zmogli pravočasno stopiti na prste, nakopičilo do sedaj. Nima korenine v bližnjem obdobju, že v samem začetku, morda nekaj že v samih pripravah za obrambo Slovenije se je dalo začutiti, sam morda nismo dovedli dovolj jasno te indice in zato se seveda tudi ni bil čas, da bi se na vsako malinko reagiralo. Vsekakor pa vse očitneje po zmagi vojni za Slovenijo. Neka izrazita polarizacija, ki sicer ni bila značilnost iz tega obdobja, seveda tudi neka posebna vrsta sicer slovenske značilnosti, ljubijo sumje in nekateri drugi negativni človeške karakteristike so učile prihajati v ospredje. Bolje, v smislu tistega, bolje, da crkne meni ena krava, če sosedu dve in tako naprej. Vse to se je dogajalo. No, v zadnji čas so te stvari razrasle v marsikaj hujšega. In seveda, to pogledno, ne morem biti zadovoljen. Ne bi se dotaknil drugih stvari, zato zopet ni časa, bi pa seveda se moral dotakniti stvari, ki želijo spreobrniti dejstva iz tistega časa. Ljudje, ki so pripeljali Slovenijo v takšen položaj, da se je pač morala obraniti z orožjem, se danes na neverjetne načine z uporabo neverjetnih manevrov postavljajo v prve vrste. In če bi se skušali prelimiti v prve vrste, ne bi smeli si dovolj akterje iz tistega časa potiskati v zadnje vrste. Samo v enem stavku bom konkreten. Ogledal sem si dokumentarce, kar mi jih je bilo na voljo v zadnjem času, od tistega famoznega filma o Britici, ki je eno samo sramotenje slovenske osamosvojitve, nič drugega. Če pa tega ne dojamem, se umetnikom upravičujem za mojo nenivojskost, da bi dojel tako visoko umetnost. Je že vrej, ni treba. Me veseli, da tudi vi to tako razumete. Nekaj dokumentarcev se je odvrtelo, kjer prepoznavam tudi mnoga dejstva, ki niso dejstva, ampak so posiljena dejstva, da bi zadeva izgledala drugače. In to kaže na to, da je resnično prišel skrajni čas za nas, torej moj zadnji stavek je uperjen v naš poziv, navezujem se pa na to, kar je predsednik prve vlade, gospod Lojze Peterle, rekel v zadnji misli, ni čas za sanje, čas je, da se zbudimo, da se vzamemo roke, naj ta del stavka pojasnim, namreč mnoge stvari so se zgodile tudi na račun naših slabih ravnanj. Često, kad je bila med nami neenotnost, samo še en konkretni dotik, do letošnjega leta se nikakor nismo mogli ni sporazumeti, koliko je stara slovenska vojska. Letos ste videli, da so se oni zlahka, oni so fisirali. Letos je 20 let slovenska vojska, kar je lažen podatek. Torej, mnoge stvari te vrste bo treba za nazaj urediti, da bi pa to lahko uredili. Pravim, pozivam ob tem prednjo izrečem čestitke, vzamimo se v roke, spostavimo stanje kohezije v tistemu polu, ki je pogojeval slovensko samostojnost, demokratizacijo in dajmo stvari spraviti na čisto, čeprav malo pozno, zagotovo pa ni prepozno. In samo še čestitke ob 20-letnici vsem. Hvala. Nikoli niso bila lastna nikakršna rezanja ali obglavljanja, še posebej ne obglavljanja in rezanja ljudi, katerim nikoli, nikdar ni bilo nič dokazano. In zato sem si držal danes med nas povabiti prijatelja in kolego slovenskega dramskega igralca Iva Bana. Vesele sem želel od nekdaj in vriskat življenju sem vedno hotel. Zatorej navdiha te prosim mi Bog daj, da pel bom in vriskal in v pesmih živel.
Premnogo grenkobe, trpljenja že užil sem, bilo je zadosti vseh krutih tegob, pelina do dna polno čašo izpil sem, pomirjen in srečen bi račel v svoj grob. Po meni ostanejo mile naj pesmi veselih z radostjo napolnjenih dni, čeprav zateženi Slovenci in resni trpimo z lahkoto, vse bolj se mi zdi. Naj smeh in veselje in vriskanje duše oznanja iz prsi se mojih okrog, prihodnost naj polna bo žalosti suše. Nakloni Slovencem še zdravja, naj Bog. Samostojno državo so priznali eni in drugi sile in vele sile. Mora biti tudi čisto majčkano ali pa malo več po zaslugi človeka, ki ga zdaj vabim na oder, dr. Dimitrij Rupel. Spoštovani predsednik, dragi Ivan, dragi prijatelji, danes, po 20 letih, imajo o slovenski osamosvojitvi in o njenih vrednotah največ povedati tisti, ki so nekoč osamosvojitvi nasprotovali. Ali pa so jo sprejeli, ko je bilo že vse končano, s figo v žepu. Vendar ne gre za to, da so nekoč nasprotovali neodvisni Sloveniji ali da so v toku časa spremenili stališča. Gre za to, da se po 20 letih vračajo svojim nekdanjim stališčem in svojim nekdanjim vrednotam. Dokaz za to so oznaka povojnih izvensodnih pobojev kot drugorazredne teme, odlikovanja voditeljem nekdanje komunistične tajne policije in zapiranje njenih arhivov, čež da gre za zaščito državnih interesov. Interesov katere države? V zadnjem času se je pojavila zgodovinska razlaga, ki je slovensko osamosvojitev predstavila v revolucionarno pomlad 27. aprila leta 1941 in poskusila rehabilitirati komunistični režim kot nekakšno skrito in tiho zaledje osamosvajanja. Ob tem ni mogoče spregledati zavajanja in lažnih obljub, pojavov klientelizma, korupcije v najvišjih vrhovih oblasti. Današnja vrednotna zadrega, pravzaprav kriza, je povezana z brezbrižnostjo do osamosvojitve njenih vrednot. Mnogi pa odklanjajo sploh vse vrednote. Govorijo, da ni mogoče nikomur in ničemur verjeti, da so vsi enaki in da je vse vseeno. Takšno življenje seveda je dobesedno prazno življenje. Ko gre za politične odločitve, se ljudje pustijo voditi najnovejšim in najglasnejšim sporočilom. Ne vsi seveda. Vrednotno izpraznene posameznike ali skupnosti je lahko prepričati in spremeniti njihovo stališče. Današnji medijski in internetni trenutek otežuje premišljevanje in vedenje o protislovih, odločanje med dejstvi in vrednotami. Mediji, internet, televizijska in filmska industrija proizvajajo informacije, ki zabrisujejo meje med dejanskim in izmišljenim, med dejstvi in vrednotami, med trditvami in ugotovitvami, med vsakdanjo in tako imano virtualno realnostjo. Državljani, številne skupine in cele skupnosti sprejemajo neresnične informacije kot resnične, pogosto se brez premisleka prepuščajo informacijskim tokovom. Vrednote slovenske osamosvojitve so vrednote slovenske državnosti. Države pa so temeljne celice mednarodnih odnosov. Za nekdanje preddržavno življenje Slovencev so bile, kot pričajo Preširn, Cankar in Kocbek, značilne vrednote poslušnosti in pokorščine, dvoličnosti hinavščine, zavistnosti hudobije, izdaje in medsebojnega sovraštva. Komunistični oblastniki so te vrednote še izpopolnili in izbrusili. Kar zadeva državo in vrednote nekdanje države, treba reči, da so prišle na slab glas, ker se je večina države bala. Ne rečem,
Osamosvojitev je državo vrnila narodu in ljudem. Moderno gospodarstvo je povezano z mednarodnim sodelovanjem in s svetovno trgovino. Delovanje na svetovnem prizorišču brez lastne države oziroma brez nacionalne identitete je težavno, če ni nemogoče. Slovenija bo uspela, če bo dosegla soglasje velike večine svojih ljudi o pomenu državne neodvisnosti in samostojnosti, kot jo je prinesla osamosvojitev leta 1991. Mislim, da je to edina nesporna in realna definicija nacionalnega interesa. Danes, gospe in gospodje, po mojem prepričanju, potrebujemo praktično domoljubje. Potrebujemo kažipot za zastopanje državnih interesov na svetovnem prizorišču. Prihaja čas za nadaljevanje zgodbe, ki je bila napisana leta 1991. Kdo bo napisal novo zgodbo? Če ne bomo mi, jo bojo drugi. Hvala. Besede ujeta misel od dr. Franceta Prešerna je doživela tudi svojo glasbeno inačico. Tudi tale, ki jo bomo slišali v izvedbi Okteta Sotoče. Stoji, stoji, stoji tam Lipica, Podni pohlada sinčica, podni pomiza i za tam na tam, naš tiriš pogledi za nam. Podni pomiza i za tam na tam, naš tiriš pogledi za nam. Stolova Na njih sedi fantje mladi, zakiva svojo kupico, zakiva svojo ljubico, zakiva svojo kupico, zakiva svojo ljubico. Naliva pitje in vse si sladko, veselo zna, popiva z njo, še prileti letitje tičica, predrobna drobna pica ščinkovka, še prileti letitje tičica, predrobna drobna Zaščinkovka. Gospodje in gospodje, dovolite mi, da na odah mikrofonu povabim gospoda Igorja Bavčarja. Hvala, gospod predsednik, spoštovane gospe in gospodje, spoštovane članice in člani, dragi prijatelji. Danes, ob 20-letnici slovenske osamosvojitve, samostojnosti in državnosti, je moderno govoriti o enotnosti in da jo spet potrebujemo kot takrat. Ponovadi to povedo govorniki današnje politike z istim, v isti sapi z očitkom, da si nekateri samooklicano pripisujejo zasluge za slovensko samostojnost. Nijo ne časa, ne namena, da bi tu govoril o vseh tistih stvareh, ki so slovensko politiko, ne ljudi. Ljudje so na plebiscitu povedali, kaj mislijo. Torej, nimam časa govoriti o stvareh, ki so slovensko politiko v tistih usodnih časih delile. Ne bom našteval ne političnih izjav, ne podatkov o glasovanju o ključnih zakonih, ne bom govoril o razdrževanju teritorialne obrambe, ne o deklaracijah za mir in tudi ne o peticijah, ki so prve ure vojne krožile po slovenskem parlamentu zoper Demosovo vlado, politiko in njene ministre.
Ne bom govoril o tej neenotnosti in takratni neenotnosti, ki bi lahko bila usodna. Vprašal se bom, ali enotnost potrebujemo danes. Po svoje je tak poziv danes lahko anahronizem. Saj smo se borili pravzaprav za to, da bi uveljavili pravico do razlik, do različnosti in celo do nasprotovanja. Spomnite se, pred preobratom je bilo to prepovedano. Zapovedana je bila ena sama partija, ena sama resnica, ena sama država, ena sama ideologija. Ko smo se borili za slovensko državnost in za narodno osvoboditev, smo se borili tudi za parlamentarno demokracijo, da bi domovinsko pravico dobile državljanske in politične svoboščine in s tem razlike med nami. Soočanje teh razlik, njihovo tekmovanje in svoboda, vsakršne iniciative, je motor napredka. To, da danes ljudje, ki so si v tistih časih v svoji interni partijski korespondenci pisali, da smo mi ljudje z drugega brega, govorijo o tem, da smo bili enotni in v imenu te enotnosti kličejo k današnji, nas mora pravzaprav skrbeti. Poseben paradoks je, da ta enotnost ljudi pravzaprav obstaja. Ljudje danes izkazuje enotnost, ki se v številkah približuje celo zgodovinski plebiscitarni odločitvi. Na referendumih je 70% glasov zavrnjena politika, ki je domala ista, bi lahko rekel. To je enotnost ljudi, državljank in državljanov, po kateri kličejo, torej imajo. Odločitve niso tako usodne, morda, kot takrat, a so veljavne in ta politika jih ignorira. Raje ne razmišljamo o tem, kako bi ravnala, če bi vodila državo v tistih usodnih dneh. Zamegljevanje razlik in pozivi k enotnosti danes in sklicevanje na enotnost pred 20 leti je po eni strani, torej treba razumeti v smislu znanega rekla, da je zgodovina vedno tudi interpretacija sedanjosti. Pove, da je znano vprašanje o tem, kdaj se konča zgodovina in kdaj se začne sedanjost, aktualno danes, po 20 letih samostojnostih, kar kažejo tudi pozivi aktualne politike k enotnosti. Pove, da so vrednote, za katere nam gre v združenju za vrednote slovenske osamosvojitve trajne, da inspirirajo odgovore na današnja vprašanja in ne le evocirajo spominov. Naj živi svobodna in demokratična Slovenija. Janez Janša, prosim. Spoštovani gospe in gospodje, spoštovani gospod predsednik Združenja veteranke in veterani, svojci padlih v vojni za Slovenijo. V zadnjih tednih, ko so ali pa ko je proslavljanje 20. obletnice slovenske osamosvojitve nekako na višku, srečujemo dve vrsti razpoloženj. Bil sem v številnih krajih, pa tudi med našimi rojaki po svetu, in za mestu, ali pa v nekdanjem za mestu. In povsod sem srečal vsaj del takšnega iskrenega veselja, kot je preplavilo Slovenijo pred 20 leti. Pravzaprav bi lahko dejal, da bolj daleč sem bil od centra, na teh prireditvah več je bilo tega veselja in več je bilo te prisnosti. Zdenkrat je bilo še najbolj veselo v Torontu med našimi rojaki v Kanadi. Na bito polni dvorani, kjer je bilo domoljubje in veselje na tem, da Slovenci imamo lastno državo, pravzaprav fizično občutno. Doma proslavljanje ni tako slovesno, čeprav je tudi doma, dlje greš od centra, ne, to, bom rekel, bolj pristno. Tako veselo pač ni, ker se v te spomine na čase pred 20 leti ali pa na ta čas, ki je omogočil slovensko osamosvojitev, seveda meša vse to, kar se aktualno dogaja in kar objektivno pač vpliva na vsakega posameznika, ki se prebija skozi življenje v Sloveniji 20 let samostojni in neodvisni. To so občutki mešani in tudi to veselje skaljeno. Ampak mi, ki se imenujemo Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve, v bistvu vemo, zakaj je temu tako.
Poznam odgovore na vprašanje, zakaj danes po 20 letih izgleda, kot da je Slovenija nekako zašla v svojem dosedaj bolj ali manj premočrtnem razvoju naprej. In kako to, da izgleda, kot da je tista energija, ki je omogočila ta slovenski čudež pred 20 leti, katerega pravzaprav razen nas samih ni nihče verjel, kako da te energije naenkrat ni več. No, mi, ki se imenujemo Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve, poznamo oziroma bi morali poznati odgovor. Kaj ti gre ravno za te vrednote? Prvi predsednik Slovenskega ustavnega sodišča je v neki svoji študiji, mislim, da je ravno pred 20 leti ali pa skoraj toliko, zapisal nek stavek, na katerega pomena se najbolj takrat niti ni zavedal, danes je pa izjemno aktualen. Zapisal je, da bo katerikoli upravljalec slovenske države v prihodnje, ki bo želel upravljati z državo mimo temeljnih vrednot, ki so omogočili njen nastanek, slej ko prej zabredel v velike težave. No in danes smo tam. Mi smo danes v teh težavah zaradi tega, ker se Slovenija upravlja mimo temeljnih vrednot, ki so sploh omogočile, da smo nastali. Tega ni možno zakriti z nobeno propagando, tega ni možno zakriti z nobenim popravljanjem, umetnim popravljanjem dejstev, ki so se pač zgodila. Tega ni možno zakriti s povezovanjem 20. obletnice slovenske osamosvojitve z 70. obletnico ustanovitve protiimperialistične fronte. Tega ni možno zakriti z državnimi odlikovanji tistim, ki so do konca nasprotovali slovenske osamosvojitve in prej še drastično kršili človekove pravice. Tega ni možno zakriti z obračanjem dejstev, tako da včasih ko človek to gleda, pravzaprav, se pravzaprav sprašuje, kje pa se je to dogajalo. Ne? Doslej smo mislili, da smo bili zraven, zdaj pa vidimo, da se je to dogajalo nekje druge. Ampak vsi ti, ves ta napor je za manj. Ves ta napor je za manj, ker tukaj ne gre za politiko, ne gre za neke pragmatične rešitve, gre enostavno za to, da je upravljalec slovenske države, ki nič ne da na vrednote slovenske osamosvojitve, moral zaiti svoje poti in je tudi zašel. In ni važno, koliko časa bo trajalo, mislim, važno je že, ampak ne glede na to, koliko časa bo trajalo, se bo to tavanje končalo. Ali pa Slovenije pač ne bo več. Ni možno tako protinaravno početi stvari. Če je bilo možno, tudi prejšnja Jugoslavija ne bi razpadla, ne bi razpadla Sovjetska zveza, vsi ti sistemi bi še danes cveteli. Pa vemo, kje so in kakšni so ostanki v Severni Koreji in povsod drugod, kjer se nadaljuje s tem eksperimentom. Zdaj, eno od veliko teh primerjav je možnih, ampak ni časa za nje. Eno od teh, ki je pa po mojem mnenju najbolj na mestu, in se navezuje tudi na marsikaj, kar je bilo danes tukaj povedano, pa je ta tako imenovani prepir okoli zaslugarstva. Edina politična koalicija, edina politična sila, ki je imela v svojem programu slovensko osamosvojitev, je bila koalicija Demos. Nobena stranka izven Demosa ni imela tega v svojem političnem programu. In slovensko osamosvojitev je uresničitev ene od dveh temeljnih točk koalicije Demos. Vendar pa Demos te uresničitve ni dosegel sam. Je tudi ni mogel, ker po volitvah je imel za seboj nekaj več kot 50% volilnega telesa in volilnih glasov v skupščini,
realno več, ampak zbor združenega dela se pač ni volil po demokratičnih principih in so bili vsi ti glasovi enakopravni. Ni imel dvotretinske večine pri pomembnih odločitvah. Torej, Demos dosegel ta cilj ne samo z svojo politično močjo, ampak tudi z načinom svojega političnega delovanja. Torej, s povezovalnostjo. Demos je povezal tudi druge politične sile. Demos je upošteval to enotnost plebiscitnega rezultata in na tej podlagi dosegel stvari, ki so se še prej zdele nemogoče. Natančno v tem času pred 20 leti, popoldan in zvečer 24. junija 1991, je ustavna komisija v Slovenski skupščini razpravljala o državnih simbolih. Te zastave, ki jo imamo danes kot državno zastavo, pred 20 leti še nismo imeli. Niti enotam, ki so bile že upoklicane za obrambo domovine, niti organizatorjem osrednje državne slovesnosti, ni bilo kaj dati v roke, oziroma niso vedeli, kaj naj pripravijo, da bodo dvignili na drog ob svečani razglasitvi samostojne države. Trdovratni je bil odpor starih simbolov takrat. Bila pa je potrebna dvotretinska večina, ustavna večina, ampak Demos je ustrajal. Spominjam se, da smo dan prej, se pravi od 23. na 24. juni, praktično celo noč sedeli na koordinaciji parlamentarnih strank, ker smo takrat prepričevali še zadnjo stranko, liberalno demokracijo, takrat, no, kako so se že imenovali. Naj bodo vendarle za in niso bili. Šele potem so popustili na sami seji ustavne komisije. Če Demos ne bi zmogel te povezovalne energije, potem ne vem, kaj bi bilo. So bile sicer tudi druge poti, ampak bila cena bistveno večja. Zaradi tega je danes precej težko poslušati to, kako tisti, ki so bili takrat proti, ki jih je bilo treba praktično na kolenih prositi, da so pristali na samoumevne stvari, govorijo o tem, kako so bili takrat enotni in kako bi morali to imeti kot izkušnjo tudi za sedanjost. Morali bi imeti osrednje sporočilo tega, o čemer sem govoril, tudi kot primer dobre prakse in pozitivno izkušnjo za sedanjost in prihodnost. To pa je ravno ta sposobnost povezovanja, ki jo je premogel takrat Demos, zato da je slovenska osamosvojitev dejansko uspela kot enotno dejanje, potem ko so ljudje na plebiscitu to enotnost na največji možni način tudi izpričali. To, kar je zapuščina, pozitivna zapuščina teh časov pred 20 leti, je v tem 20-letnem razvoju, še posebej po zadnjih letih, kar nekako, nam rekel, da je poniknilo, ampak je bilo potisneno v ozadje. Na odru v prvem planu so nastopali drugi liki, drugi vzori. Tem vzorom se je sledilo in smo prišli, kamor smo prišli. Pred 20 leti smo imeli politično koalicijo Demos, ki je bila sposobna doseči dogovore tudi z najtrševi nasprotniki in doseči dvotretinsko večino v Slovenski skupščini. Danes imamo koalicijo, ki si želi vladati tudi samo s 30 glasovi. Velikansko nasprotje je med tema dvema načinoma in zaradi tega je tudi velikanska razlika v razpoloženju takrat in danes. In zaradi tega je tudi velikanska razlika v rezultatih, ki jih vsi občutimo. Vendar, ko govorimo o teh stvareh, ne govorimo to zaradi tega, da bi sledili nekemu malodušju ali pa da bi sanjali o tem, kako je bilo nekoč lepo, danes pa ni več tako.
in kaj čmo. O teh stvarih jaz govorim zaradi tega, ker vidim tej dvorani, videl sem na Dolenjskem, ko sem bil na teh prireditvah, videl sem to v Prekmurju, ko sem bil na podobnih slovesnostih, videl sem to v Gorici in Števerjanu, ko sem bil na podobni slovesnosti. Ta tista Slovenija, ki je pred 20 leti vse to dosegla, še vedno obstaja. Samo ni v ospredju, ne. Porinjena je nekam ob stran, zasuta, prekrita z nekimi dvomi, ki jih je zasejala ta propaganda. In mnogi so se že spraševali, ali smo sploh prav naredili, ne. 20 let nazaj. No, kljub temu pa je to spominjanje te 20. Obletnice na dan ponovno priklicalo tudi mnogo teh izvirnih energij, tudi mnogo tega pristnega veselja, ki je takrat prepravljalo Slovenijo. In to na nek način krepi upanje, no? Da ta čas, ko bo Slovenija, ki je živela slovensko osamosvojitev pred 20 leti, ponovno postala del naše stvarnosti, da ta dan ni prav daleč v prihodnost. In kot so že dejali nekateri predgovorniki pred mano, jaz mislim, da je velik del odgovornosti, da ta dan čim prej pride tudi na tem našem združenju. Danes imamo slavnostno sejo glavnega odbora, pravzaprav to ni trenutek za kakšne programske nastope, to je bolj čas slavja in slovesnosti in slovesnih nagovorov in slovesnega spominjanja, čas hvaležnosti tistim, ki so takrat dali največ za to, kar danes imamo, pa jih ni več med nami. Ampak ker gre, kot sem prej dejal, za vrednote, ne, ki so v središču razlogov za naš nastanek, se mi vendarle zdi, da je odgovornost Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve tudi za sedanjost, ne, in za to stvarnost večja, kot smo morda še mislili lansko leto, ko se je to združenje snovalo. Minilo je pol leta, odkar smo se zbrali na ustanovni skupščini, na ustanovnem zboru. Tisti zbor je bil posvečen 20. Obletnici plebiscita, pred dnevom slovenske samostojnosti in enotnosti. Že takrat nas je bilo veliko, ampak v teh 6 mesecih smo se še bistveno okrepili. Ustanovili smo praktično vsa pokrajinska združenja, razen 2, ki bosta ustanovljeni v kratkem. Ustanavljajo se že iniciativni odbori za občinska združenja. In ta moč, ki je ne samo potencijalna in razpršena, mora biti čim prej organizirana po celi Sloveniji. In tudi od tega ali pa v veliki meri bo vprašanje, ne, kdaj bo prišlo do upravljanja z državo ponovno v skladu z vrednotami slovenske osamosvojitve, odvisno tudi od tega, koliko bo to naše združenje sposobno promovirati te vrednote. Ponekod otrest prah, ki se je nabral na stvareh, na katerih se nikoli ne bi smel, ne, pa smo to pustili. Po drugi strani pa tudi s tem, da te vrednote živimo in posredujemo mladim generacijam. Če je bilo kaj lepo gledati, je bilo gledati mlade, ki so prihajali na naše okrogle mize in na ustanovitve naših pokrajinskih združenj, tako da mislim, da smo pač v zvezi s tem na pravi poti. Še veliko dela nas čaka, ampak ob 20. obletnici je pač treba ugotoviti, da stvari, ki niso bile opravljene, pač morajo biti opravljene. To, kar je bilo pozabljeno in puščeno nekje ob strani, misleč, da tega ne bo treba storiti, bo treba narediti kasneje oziroma zdaj. In začeti je treba s tem, da stvari poimenujemo s pravimi imeni. Vse se začne z besedo. Nima smisla, da se okrog nekih stvari pretvarjamo, ko vidimo, da
se izkrivljajo celo dejstva, ki so bila in so zgodovinsko absolutno nesporno. Bil sem rekel, predvsej manj slavnosten in bolj programski, kot se spodobi za slavnostno sejo glavnega odbora, ampak ne razumite teh mojih besed kot ponavljanje tega, da se ne da nič narediti in v tem smislu, da smo predolgo čakali in odlašali. Ne. To je verjetno res, ampak še slabše bi bilo, ne, če tega ne bi nikoli storili, če našega združenja tudi danes ne bi bilo. Jaz sem prepričan, da bo razpoloženje v državi čez 5 let bistveno drugačno. Da bomo takrat ugotavljali, da je ime, ki smo si ga zadali, ali pa združenje, ki nosi upravičeno ime, opravilo svojo nalogo. In zamislijo na to, vam želim veselo praznovanje 20. obletnice, 20. rojstnega dne samostojne slovenske države. Naj se to proslavljanje ne zaključi danes. Ta dogodek ni bil tako enkraten, tudi ni trajal samo 10 dni. Celo letošnje leto moramo posvetiti tej 20. obletnici. Marsikaj, kar se je zgodilo v dneh po juniju 1991, je ravno tako determiniralo in zavarovalo samostojno Slovenijo, kot stvari, ki so se dogajale v juniju. Jaz sem prepričan, da se bodo te stvari, ko gre za uradne programe, več ali manj pozabljale. Odbor za državne proslave bo nehal delovati, verjetno za današnjo proslavo, nekaj bo še občinskih prireditev, potem pa se bo to spominjanje zaključilo. Ne. Naše se ne sme. Ne. Še veliko pomembnih stvari se je zgodilo v letu pred 20 leti in v našem programu je, da te stvari ponovno dvignemo na površje in najprej, ne, ker tudi nam včasih spomin že peša, sami osvežimo preko naših razprav spomine na te dogodke. Torej, želim vam veselo proslavljanje ne samo danes, iskrene čestitke ob 20. rojstnem dnevu samostojne slovenske države, praznujemo z velikim ponosom. Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve čestita vsem državljankam in državljanom ob 20. obletnici ustanovitve neodvisne slovenske države. Ob tem želimo spomniti, da se je 20 let nazaj nekdanja demokratična opozicija in kasnejša vladna koalicija Demos pravočasno, istočasno, z večino demokratičnih gibanj ujetih evropskih narodov odzvala na zgodovinsko priložnost po padcu Berlinskega zidu, po razkroju tako imenovanega socializma in njegovih posestov. Slovenija je prekinila s totalitarnim sistemom, vendar tudi z izročilom gospodarskega, kulturnega in političnega zaostajanja. Demos je postavil merila strpnega sožitja in sodelovanja s političnimi tekmeci, ki so danes po zaslugi teh tekmecev žal opuščena in pozabljena. Na podlagi politične odločitve Demosa in na podlagi epohalnega izida plebiscita 23. decembra 1990 je takratna skupščina Republike Slovenije 25. junija 1991 razglasila samostojnost. Komaj rojeno državo je po naročilu poslednjih varuhov bratstva in enotnosti, v bistvu pa v skladu z velikosrbsko politiko Slobodana Miloševiča napadla Jugoslovanska ljudska armada. Poskus obnovitve propadlega federalnega ali celo uvedbe centralističnega sistema je bil zaradi neponovljive
in neponovljene enodušnosti slovenskih ljudi neuspešen. Vojna je v začetku presenetila, kmalu pa tudi prebudila mednarodno skupnost. Velik vtis je na njo naredila domiselna in odločna slovenska obramba. V vrednotah slovenske osamosvojitve v našem združenju želimo spomniti na tiste velike zgodovinske dneve in se zahvaliti vsem aktivistom, vojakom, miličnikom, civilnim gibanjem, prostovoljcem in golorokim civilistom, ki so se spoprijeli z vojaškem pogledu neprimerno močnejšim napadalcem. V boju za Slovenijo so na žalost padle tudi žrtve, slava njihovemu spominu. To so bili prvi branilci in rešitelji slovenske države. Sledila jim je gibčna in ustrajna zunanja politika, ki je s pomočjo izseljencev in političnih prijateljev, od papeža Janeza Pavla II. Do evropskih predsednikov in ministrov v nekaj mesecih dosegla mednarodno priznanje vstop v OZN, nato pa tudi začetek vključevanja v Evropsko unijo in NATO. Danes ti dosežki in država, ki je nastala z njihovo pomočjo, ne uživajo primernega spoštovanja. Ponekod se, čeprav gre za skupno in upajmo edino domovino, namerno izogibajo spominu na njen začetek pred 20 leti. V Združenju za vrednote slovenske osamosvojitve nas skrbijo malomarnost, predvsem pa zaničevanje vrednot, ki so povezane z osamosvojitvijo. Državi predlagamo, da pokaže več posluha zanje v šolskih programih in učbenikih, prijatelje in znance pri nevladnih organizacijah in v medijih pa prosimo, da pretehtajo, kam utegne pripeljati omenjena pozabljivost. Spoštovanje in razumevanje osamosvojitve je mogoče izraziti tudi tako, da v prazničnem dnevu, zakaj pa ne tudi vse dni, izobesimo državno zastavo. Naj ostanejo slovenske zastave na primeren način izobešene skozi vse leto, tako kot svojo pripadnost svoji domovini izkazujejo številni državljani nekaterih evropskih starejših demokracij. Gospodin, gospodje, iz gole čiste formalnosti, ima kdo mogoče kaj proti te izjavi? Hvala lepa. Začeli smo s pesmijo, praznik je, pa končajmo s pesmijo. Poklico toči. To sladko zlato vince je zbralo brace na nalimo, nalimo do vrha, ha, do dna se popimo, ha, ha, do dna, do dna. Slovenski zemlji prvi kozarec ta veljaj in svisto izložiti prisezimo. Nalimo, nalimo do vrha, ha, ha, do dna se popimo, ha, ha, do dna, do dna. Ha, ha, do dna, do dna.
Hvala lepa, dame in gospodje, lepo je bilo, vsaj meni, če je bilo vam prav tako, seboj smo vsi srečni, pa da ne bojo samo oni pili, zunaj so kozarci polni, vljudno vabeni. Thank you.